Dobro večer, spoštovani in spoštovane. Iztekajoče se leto je bilo nekaj posebnega. Svet upa nikoli več ponovljivega v takšni obliki. Nevidna stvar, virus nas je ohromil. Zaživeli smo v popolnoma novih dimenzijah in v novi drugačnosti. Velja tudi za evropsko prestolnico Brusel. Franc Bogovič, evropski poslanec, dobro večer in dobrodošli. Lep dobro večer, pozdravljenje. Preden se podava na evropski politični parket, pa kljub vsemu, ker ste že dolgo v politiki, bili ste tudi minister v eni od slovenskih vlad, sedaj ste podpredsednik Slovenske ljudske stranke, poznate, spremljate dogajanje na domačem političnem parketu. Kako ocenjujete to pregreto politično vzdračje ob iztekajočem se letu 2020? Ja, leto 2020 je zaznamoval COVID. Za začetkom, za razglasitvijo pandemije, tudi padec prejšnje vlade in spostavitev nove vlade, vlade gospoda Janeza Janše. Ves čas so potekali zelo srditi napadi na to vlado, prednje je nastala, takoj po nastanku. Zelo so bili napadani nekateri ministri, predsedniki strank. Preko poletja, ko je na nek način popustil ta strah pred tem, kaj se je dogajalo v Italiji, so se tudi ljudje malce opustili. Politiki svoje ravnanje zmedli, po moje, in naredili še več nemira. In imamo to jesensko obdobje, v katerem plačujemo zelo veliko ceno, ki jo mirno lahko rečem na eni strani. Mogoče bi lahko tudi kakšen ukrep bil bolj bližje ljudem predstavljen, na kakšen drugačen način. Predvsem pa mislim, da je to neodgovorno početje opozicije, ki izkorišča to pandemijo za boj in kot orodje, sredstvo za padec obstoječe vlade, nekaj, kar je nespremljivo, škodljivo. Zagotovo so tudi ljudje zmedeni, ker se na koncu koncev pomeša na nek način boj proti pandemiji z bojem proti neki vladi, neki politiki v državi. In sam ocenjujem, da je cena tudi ta, ki jo sedaj žal štejemo v avtobusih umrlih na dan v novembru, decembru, bistveno prevelika in najbrž bo z časovne distance kakšnega leta, dveh, moč ugotoviti, da je kar precej teh avtobusov tudi posledica našega neodgovornega ravnanja kot posameznikov, na drugi strani pa tudi politikanstva politike. Mislim, da je na zrelostnem izpitu tu politika padla, v enem delu, žal moram reči, tudi za nekatere ključne nacionalne medije, ki so konc koncev v neki spregi tudi podpihovali ta političen boj. Vlada, mislim, da dela ukrepe, ki so primerni temu času, primerljivi za ukrepi širom po Evropi, nič tako nenavadnega se pri nas ne dogaja, vse odločitve se na koncu potrdijo tudi v parlamentu, zato se mi zdi ta pretiran političen boj v tem času neodgovoren in precej veliko ceno tega plačujemo. No, te vaše besede samo potrjujejo to, kar ste tudi pred leti v vašem prvem mandatu evropskega poslanca nekajkrat poudarili tukaj v našem studiu. Kakšna je razlika med to politično kulturo v Evropskem parlamentu, torej na evropskem parketu in na domačem parketu? Ne? V Evropskem parlamentu ste poslanci, bom rekel, tudi raznolika mnenja, jasno, ampak ste po nekaj tedni tega začetnega lovljenja v marcu strnili vrste in Evropska unija, Evropski parlament je znal vstopiti skupaj. Tako je. Po šoku, ki je definitivno bil na začetku, tudi neljube stvari se so dogajale, da so, ne vem, Francozi, Nemci blokirali pošiljke mask v Italijo, se je tudi na pobudo in na nek način tudi pritisk Evropske unije spostavila ta solidarnost, skupne nabave opreme, celo, ne vem, italijanski bolniki so se zdravili v Nemčiji, tako da je ta
izvedba strani te izvršilne veje oblasti, če smem tako temu reči, Evropske komisije dobila na nek način tudi implementacijo v nacionalnih politikah. V samem Evropskem parlamentu smo imeli veliko težavo, ker poslovniško nismo imeli urejeno, kako bi delovali nadaljavo, vendar smo se zavedali odgovornosti in zelo na hitro z omejenimi razpravami, z dogovorjenimi procedurami v tistem času sprejemali ukrepe v nekaj dneh po tistem, ko jih je komisija predlagala. Tako da Evropska unija je s svojimi institucijami v tem letu, ki je bilo zelo zahtevno, onemogočena so bila potovanja, veliko stvari se je odvijalo nadaljavo, delovala zelo učinkovito, konec konca smo sredi leta kot odgovor na to poleg rednega proračuna sprejemali tudi ta tako imenovani načrt za okrevanje in do konca leta kljub tudi nasprotovanjem nekaterih držav ključne stvari spravili pod streho. Tako da ta kultura, politična kultura je definitivno na evropskem parketu na višjem nivoju. Prav tako so nasprotovanja, diskusije, tudi kakšna groba beseda je izrečena, vendar pa odločitve, ki so demokratično z večino sprejete, se spoštujejo, spoštujejo se tudi volilni rezultati in se ne išče, ne vem, zločil pri belem dnevu novega mandatarja, tist avtobus poslancev, ki bi lahko zamenjal vlado in podobno, kar se dogaja doma. Tako da na nek način se nam mnogi tudi čudijo, da ta takšen brezobziren in krut oster političen boj poteka v času, ko bi bistvo morali stopiti skupaj, tako kot smo znali v preteklosti v težkih letih stopiti skupaj. No, če se tukaj malce navežem na to v preteklosti stopiti skupaj, letošnje leto je bilo, če tako rečem, za državo Slovenijo jubilejno leto, 30 let države in kot ste sam dejali, pred 30 leti se je znalo stopiti skupaj, se je znalo nekako začrtati smer in iti v tej smeri. Danes po 30 letih je pa stvar precej drugačna. Ja, drži. Jaz, ko začnem razmišljati o teh dogodkih, grem še 2 leti dlje nazaj. 12. maja 1988 sem na povabilo takrat Ivana Omana bil v unionski dvorani, ustanovili smo prvo politično stranko, si zadali te velike cilje, da bomo postali državotvoren narod, da bomo živeli v parlamentarni demokraciji, da bomo spoštovali človekove svoboščine pravice, da bomo del Evropske unije. V 2 letih smo takrat zmogli to, da smo se ob različnih pogledih, ki so bili tudi takrat v družbi, na koncu poenotili plebiscitarno, z skoraj bi lahko rekel največjo možno večino, sprejeli odgovorno odločitev, se znali tudi zoprstaviti po tem agresiji, ki je sledila po leti 91 in si izboriti pravzaprav svojo državo. Postavili smo si takoj cilje, kako bomo prišli v Evropsko unijo, prišli potem tudi do NATO, euro pridobili in kar nekako s temi velikimi cilji so, je izpuhtela potem tudi ta enotnost, povezanost in to, kar se v letošnjem letu dogaja in pa v tem času je enostavno nemogoče primerjati z to enotnostjo, ki je bila takrat v slovenskem narodu. Po drugi strani bi jo pa še kako rabili v letošnjem letu in bi lažje odgovarjali na izzive tega časa. Tako da jaz mislim, da to bo ena od tudi ključnih lekcij tega leta in kot sem že dejal, bo kakšna analiza pokazala, da nas je to, ta neenotnost tudi drago stala. Pandemija COVID-19 je seveda povzročila to, da ste evropski poslanci večino dela upravili nadaljavo, kot ste že dejali, ni bilo možnosti potovanj na seje Evropskega parlamenta v Bruselj, ampak za to konsolidacijo, o kateri govorite, delovanje Evropskega parlamenta, pa je veliko zaslužna tudi poslanska skupina EPP Group, kateri vi pripadate, ki pač ima kar veliko izkušenj na tem področju. Ja, Evropska ljudska stranka, v angleškem jeziku EPP Group, je tista, ki je vsa ta zadnja leta najštevilnejša v Evropskem parlamentu. Tudi mi smo sestavljeni iz različnih skupin, imamo tudi svoje notranje težave, vidimo z Mačarsko, Fidesom in podobno. Vendar pa kaj krasi to stranko in politično skupino primerjavi z ostalimi je, da se tudi v najtežjih temah
pogovarjamo, vsakdo ima lahko tudi svoje mnenje, tudi odločaš lahko po svoji vesti drugače, kot je večinsko mnenje, vendar v veliki večini stvari se poenotimo. V letošnjem letu apsolutno ni bilo nobenih težav pri teh protikoronskih ukrepih in ta duh je Evropska ljudska stranka pripeljala tudi v Evropski parlament, ne nazadnje tudi predsednica Evropske komisije, bližnja sodelovka gospe Ursula von der Leyen, bližnja sodelovka gospe Angele Merkel, tista, ki je dajala ton v teh ukrepih in v tem delu lahko mirno rečem, da sem ponosen, da sem član te največje politične skupine in iz načina dela, ki je tako znotraj naše skupine, kot v parlamentu, se da marsikaj naučiti in zelo, zelo veliko nauko bi bilo zelo koristni za slovensko politiko. No, države Evropske unije so se seveda vsaka na svoj način največ ukvarjale in spopadale z reorganizacijo, z učinkovitostjo zdravstvenega sistema, pač pandemija ne izbira. V Sloveniji se je izkazalo, da smo imeli kar veliko težav, konec koncev jih spremljamo dnevno. Zdaj se veliko polaga v cepivo, proti koncu leta naj bi bili prvi odmerki tudi v Sloveniji. Tukaj ste evropski poslanci in Evropska komisija odigrali ključno vlogo. Ja, za politiko na področju zdravstva je značilno, da je bilo zelo malo stvari pred to krizo urejanih na evropskem nivoju. To ni bilo tako kot, ne vem, skupna kmetijska politika, kjer so pravzaprav pravila določena v Evropski uniji. Je pa ta kriza pokazala, kako pravzaprav potrebujemo marsikje večje poenotenje. Tako se je v letošnjem letu marsikaj na tem področju zgodilo, kot ste omenili najprej nabave mask, teh ventilatorjev, v nadaljevanju takoj iskanje cepiva, kjer je Evropska unija vlagala milijardne zneske v, ne vem, na 20 frontah, da bi čim prej prišli do cepiva. To je naredila Evropska unija še več od ostalih teh globalnih igralcev, da je spostavila sklad, z katerega želi zbrati denar in ga je zbran ga že več kot 15 milijard, zato da bi bilo cepivo dostopno tudi tistim delom sveta, ki bojo ekonomsko težko prišli do tega cepiva. Se pravi, ta element solidarnosti, kjer je pravzaprav zdravstvo se pokazalo kot tisto ključna nota. Ponovno govorimo o pomenu farmacevtske industrije, o tem, da moramo učinkovine za zdravila proizvajati v Sloveniji, v Evropi. V Sloveniji, ki sem omenil, sva z gospodom Covaričem že leta 2011 postavila temelj, da se sinteza in te učinkovine recimo sedaj proizvajajo v Krškem, v sistemu Krke. Tako da to je sedaj Evropska unija tudi dala na svojo agendo, da moramo to proizvajati znotraj svojega kontinenta. In tudi, kar je pomembno, v naslednjih letih, ko nas čakajo izzivi najprej večletnega finančnega okvira, pa tudi načrta za okrevanja, bodo prvič možna tudi evropska sredstva v veliko, veliko večji meri za področje zdravstva, znotraj katere se tudi v Evropi šteje dolgotrajna oskrba za domove, za pomoč na dobo in podobne stvari. Tako da tu je tisti del, ki ga zdaj dodajamo v evropskih strategijah poleg zelene, digitalne Evrope, še ta odporna Evropa. In tu se začne z zdravstvom, dolgotrajno oskrbo, kemijsko strategijo, farmacevtsko strategijo, oskrbo s hrano, oskrbo z energijo. Tako da COVID kriza je v tem področju izpostavila tudi ta nov fokus, ki bo zagotovo imel veliko vplivov tudi na politiko, ki se malce oddaljuje od tistega priseganja na globalizem, ki je bil značilen za pretekli 20 let. COVID kriza je tudi izpostavila, če se sedaj malce vrnava na domačo slovensko sceno, tudi problematiko domov starejših občanov. Vi kot evropski poslanec se že kar nekaj časa zelo intenzivno posvečate tudi tematiki demografskih izzivov. Kmetijstvo je nekako vaša tista prva domena, ampak ta problematika demografskih izzivov, projekt pametne vasi in tako naprej. Zdaj ste šli korak naprej v letošnjem letu in prav na vašo pobudo je v Posavju konkretno v Krškem zaživel projekt pametnih srebrnih vasi. Lahko morda stavek ali dva poveste nekaj več o tem? Ja, gre za to, da vsi želimo, da bi živeli čim dlje,
radi govorimo o nekih izzivih, ki starajoča družba prinaša za sabo in tega smo se v našem okolju lotili na zelo sistematičen način. Pridobili za to tudi evropska sredstva preko Las Posavja, ki je bil nosilni partner. Smo se povezali še 4 ostalimi lasi po Sloveniji, to so te lokalne akcijske skupine, in pridobili sredstva za najprej izdelavo študije, ki je zelo jasno pokazala demografske trende. Pregledali smo, kakšna je situacija danes, kakšna bo situacija napovedana strani demografov za naslednji 2-3 desetletji. Potem pa smo to postavili v prizmo izvajanja teh potreb starostnikov. Ugotovili, kaj že imamo v prostoru, ugotovili, da imamo v ravno naši občini v Krškem marsikaj že narejenega, od kvalitetne pomoči na domu. Nadaljujemo sedaj s projektom Most, ki je nadgradnja te socialne oskrbe na domu z določenimi zdravstvenimi storitvami. Po novem letu se odpira tudi dnevni center za ljudi z demenco. Imamo kar nekaj zgrajenih varovanih stanovanj, tudi sedaj nov niz 24 stanovanj, zgledno urejen dom starejših. Videli pa smo še določene vrzeli, ki jih zapolnjujemo na osnovi tega projekta. Na eni strani z okrepitvijo tega dela, kako pomagati ljudem na domu, tudi vključiti v to svojce, po drugi strani okrepiti to pomoč na domu, hkrati pa tudi zgraditi tako imenovano pametno srebrno vas, ker bi na Senovem se planira to prav zgradili nekaj objektov, v katerem bi bilo tudi možnost teh varovanih stanovanj, center, kjer se bi lahko učili tako svojci kot tisti, ki delajo s starostniki uporabe sodobnih sredstev v tako imenovani pametni sobi, kjer bi tudi s pomočjo te digitalizacije, senzorike vzpostavili lahko boljše pogoje za bivanje doma. Hkrati pa se še je pa v tem konceptu zapolnitev ostalih stvari, ključno z negovalno bolnico, ki jo Posavje za to rabi. In tu je na nek način bil naš izziv, da tudi v času, ko mora država čim prej sprejeti zakon o dolgotrajni oskrbi, ki je sedaj v javni razpravi, da naredimo korak dva že sami več v tem času in v času sprejemanja tega zakona mogoče v praksi pokažemo, kako sistem deluje, biti zelo dobri potem, ko bo sprejet ta zakon, imeti stvari že relativno dobro postavljene in kot neka rdeča nit vseh teh stvari pa povzeti tudi to, kar so ugotovili Avstrijci, Nemci. Domska oskrba je bistveno premalo za kvalitetno dolgotrajno oskrbo. Te oblike, ki so deinstitucionalizirane, dobivajo prednost, ne govori se več o novih domovih za ostarele po tujini. Pokazalo se tudi, da je v primeru COVID-a izpostavljenost ljudi v takšnih objektih za nekaj 100 ljudmi bistveno večje kot druge. Tako da te koncepte želimo v tem konceptu pametnih srebrnih vasi nadaljevati in prepričan sem, da bomo tudi uspeli počrpati evropska sredstva, katera sem omenil, da bodo v naslednjih letih na razpolago ravno za ta segment. To mislim, da bi lahko bila neka usmeritev tudi drugih okolij po Sloveniji, da resnično s konkretnimi koraki to naredimo in da to nič kaj ne odlagamo in prerivamo to odgovornost med državo in lokalno skupnostjo. Vsi smo odgovorni za to in lokalna skupnost najbolj ve, kaj se v njegovem okolju dogaja in zato moramo skupaj z državo, tudi z evropskimi sredstvi, ta sistem spraviti na nek višji nivo. To je torej, če nekako povzamem, izpeljanka vašega krovnega projekta Pametne vasi, s katerim ste pred leti, bom rekel, premikali meje. Mi kot televizija smo, vaš kanal smo bili vaš čas nek medijski suport zraven in prav spominjam se od začetka, kako so nekateri nejeverno zmajevali z glavo in v bistvu imeli občutek, da je to neke vrste, če rečem tako malce, tudi znanstvena fantastika, ampak skozi čas in z konkretnimi dejanji se je izkazalo, da zadeva funkcionira zelo dobro v praksi. Kaj se zdaj načrtuje pri tem krovnem projektu? Najprej hvala vaši hiši, ki je spremljala ta projekt, še enkrat več pronicljivo prepoznala pozitivne stvari, to, kar medije včasih malce dajo v nemare in to sem vam zelo hvaležen. In ni to prepoznala samo vaša hiša, sedaj v Evropski uniji postaja področje razvoja podeželja ena ključnih tem. Do poletja mora biti sprejeta
dolgoročna strategija razvoja evropskega podeželja. Hrvaška kolegica Dubravka Šuica kot komisarka je odgovorna za to področje, v kmetijskem komisarju in pa komisarju odgovornim za regionalni razvoj. In te stvari, ki smo jih si dali v ta koncept razvoja podeželja, jaz pravim temu, pametne vasi so koncept razvoja podeželja, s katerim želimo ohraniti poseljenost podeželja. In znotraj teh konceptov, ki se tičejo kmetijstva, ne vem, najprej uporabe sodobnih tehnologij, na drugi strani direktne prodaje izdelkov med kupcem in potrošnikom, kar je tudi COVID izpostavil in se je zelo razvil, do, ne vem, mobilnosti na podeželju, kar na primer Zavod Sopotniki, s katerim sodelujemo, odlično izvaja v številnih slovenskih občinah in še vrsta drugih platform, ki deluje na podoben način brezplačnih prevoznih za starejše. Tu so še koncepti potem v energetiki, koncepti v razvoju turizma. Dolgotrajna oskrba je pa ena od stvari, katera je tudi eno od osrednjih strateških ciljev tega projekta. Se pravi, kako ljudi na jesen svojega življenja obdržati doma in hkrati z storitvami, ki so za starostnike potrebne, prinesti delovna mesta na podeželje. In to je to, o čemer sva govorila zdaj v konceptu pametnih srebrnih vasi, da ne da gredo starostniki vred tudi delovna mesta v urbana središča, ampak da naredimo ljudem prijaznejše življenje in naredimo tudi na tem področju delovna mesta na podeželju. Tako da na tem področju zelo intenzivno delam, to moje delo je zelo prepoznano v Evropskem parlamentu, tudi pri tej dolgoročni strategiji intenzivno sodeluje naša skupina, tudi in sam z komisarji zadolženi za to področje. V Sloveniji pa pripravljamo eno digitalno platformo, na kateri bo moč vsak slehernemu državljanu videti, kaj se na tem področju pametnih vasi že dobrega dogaja v Sloveniji, dobiti na nek način vpogled v politike, tudi v načine financiranja teh projektov in nekje v začetku februarja bo imela mogoče izziv, da predstavimo to zadevo, tako imamo nek način načrtovano sodelavci iz naše pisarne, ki ta čas COVID kriza izkoriščamo tudi za to, da od doma tudi se malce digitaliziramo, vsi učimo in pripravljamo to platformo skupaj z znanimi sodelavci, ki mislim, da bo zelo koristna tudi za naše delo naprej in konec konca tudi ta celoten koncept bo lažje predstaviti, da ne bo tako, kot ste dejali, zopet bilo občutka, da zdaj pa na vas je nekdo se dela pametnega, kar je včasih bilo na nek način tudi občutek. Ja, seveda, z veseljem bomo to zgodbo spremljali naprej. Preden zaključiva ta pogovor, se pa morava še dotakniti z besedo ali dve. Kriza koronavirusa v Sloveniji je pokazala, kako pomemben del našega vsakdanja je kmetijstvo, hrana, stik z neposrednim proizvajalcem, novi načini, skratka kmetijstvo in prehrana, domača prehrana, domača oskrba je v letošnjem letu dobila popolnoma nove dimenzije. Tudi to se spominjam, ste leto ali dve nazaj govorili, kako pomembno je razumevanje te enotne evropske kmetijske politike. Ne? Ja, to je velik izziv. Koncept se spreminja do te mere, da sedaj, da ob nekem okviru pravil, ki določa Evropska unija, bo morala vsaka država zase narediti strateški načrt razvoja kmetijstva. Upoštevati ključne usmeritve, da je potrebno narediti kmetijstvo bolj trajnostno, se pravi paziti na vodo, paziti na tla, na zrak, mogoče tudi zmanjšati izpuste, to bo en del, ki bo podprt tudi dodatno, več kot je bil doslej v okviru te kmetijske politike. Po drugi strani bo potrebno poiskati te proizvodne priložnosti, s katerimi bodo kmetije tudi obstale, kjer podarek bo tudi mlajšim na kmetijah. V Evropi je samo 9% lastnikov kmetij, ki so mlajši od 40 let, zato je temu ukrepu mladi prevzemniki veliko pozornosti. Od tu naprej male kmetije. V Evropi se zavedamo tega, da je družinska kmetija temelj kmetijstva, ne podpira se teh megalomanskih posestev, ki nastajajo v bivših socialističnih državah na teh kombinatih, ampak družinska kmetija, tudi neke omejitve pri financiranju teh večjih bodo nastople in o vsem tem se bomo morali tudi v Sloveniji dogovoriti, vnesti to v naš strateški načrt kmetijstva in to bo eden od zelo velikih izzivov in konec konca tudi odgovornost, da bomo
kot smo videli v COVID krizi to pomembno področje ohranili vitalno in da bomo tudi prehransko varni, tudi v kontekstu, da imamo hrano in da imamo hrano, ki je dostopna za ljudi. Tako da to je mogoče tema, ki bi lahko bila za eno celo oddajo. Vsekakor pa mislim, da Evropska unija še naprej kmetijstvo bo polagala veliko pozornosti, se pa želi te trende, ki so, kot sem že dejal, v smeri bolj prijaznega kmetijstva, razvoju podeželja, tudi tem socialnim notam, dopolnilne dejavnosti na kmetijam posvetiti več pozornosti. In to bo zelo pomembno, da si bomo svoj strateški načrt pravilno zastavili, kajti Evropa nas ne bo merila več po tem, ali izpolnjujemo evropska pravila, ampak če izpolnjujemo cilje, ki so zastavljeni v tem strateškem načrtu. Zato mislim, da je fajn in prav, da se čim več ljudi o tem seznani in da na nek način pravočasno naredimo tudi tiste posamezne spremembe, ki bodo v tej politiki potrebne. Evropski parlament je na zadnji letošnji seji sprejel večletni finančni proračun, kar je za delovanje zelo pomembno. V enem stavku ali dva, kaj lahko Slovenija pričakuje od tega, konec koncev prihodnje leto 2021 bomo pol leta predsedovali? Ja, to je zelo velik izziv. Druga polovica naslednjega leta se lahko Slovenija podobno dobro predstavi, kot se leta 2008, kot država prva nova članica po letu 2004, ki je predsedovala Evropski uniji. Do tistega časa bodo predvidoma vse te politike, ki izhajajo iz te mesecu sprejetega večletnega finančnega proračuna, tudi že zapisane v uredbah, kar pomeni, da bodo znala pravila, kako ta sredstva koristiti. Zelo veliko sredstva je na razpolago zaradi korone, krize, je sedaj dodatnih 750 milijard predvidenih za naslednjih 5 let za porabiti ob 1170 milijardah za 7-letno obdobje. Če prevedem to na slovensko raven, imamo izziv, da bomo morali naslednjih 5-6 let znati pokoristiti 3-4 krat več sredstev na leto, kot smo jih poprečno v teh letih, kar smo v Evropski uniji. Zelo velik izziv znati v to pognati kolesje upravno, da bodo postopki dovolj hitri, znati povezati gospodarstvo, da bo tudi predvsem v tistem delu, kjer bodo tudi na razpolago kreditna sredstva, po zelo ugodnih obrestnih merih se vključile. In tu resnično upam, da bomo najdli v slovenski domači politiki tu razloge za skupno delo, za razmišljanje o tem, ne v kakšnem sesuvanju vlade, dela bo pa za vse dovolj. In upam, da bomo to čim bolje izkoristili, kajti čez 10 let bomo lahko zopet ugotavljali, ali smo na strani zmagovalcev tega desetletja ali poražencev. In razlike se v politiki ne vidijo v enem letu, 10 letih jih pa vidiš. In tako je recimo, ko smo za novo 7-letno obdobje gledali izhodiščno stanje posameznih držav, imamo v Evropski uniji zmagovalca Poljsko, ki je iz 57% stopnje razvitosti poprečja EU presegla 70% v zadnjih desetletju in poraženca Grčijo, ki je iz 96% stopnje razvitosti pred 10 leti padla na 69, se pravi pod Poljsko. In tu so tisti računi, ki jih potem generacije, ki prihajajo, plačujejo v naslednjih desetletjih. No in to so tudi podatki, ki dajo misliti in da se vsi skupaj kot družba in kot politika, govorim doma, nekako malce streznemo in zamislimo. Čisto za konec, letošnji december je drugačen. Še nekaj dni naj loči do zaključka letošnjega leta. Kaj bi sporočili gledalke in gledalcem vašega kanala ob iztekajočem letu 2020? Najprej jim želim veliko zdravja, zelo zares. Včasih smo to kar mimo grede dejali. Upam, da ostanemo zdravi do časa, ko bo ta precepljenost tako v Sloveniji kot v Evropi dovolj velika, da se bomo vrnili na približno tiste tirnice, v katerih smo bili. Ne pozabimo na te nauke iz te koronakrize. Marsikaj, kar smo zdaj prepoznali, je lahko nek način poduk za naše ravnanje v prihodnosti, bodi si v tej zvezi, kako moramo biti solidarni, kako se treba v družini razumeti, kako lahko zmanjšamo kakšno pot, naredimo kaj nadaljavo, kako se bomo morali še kar naprej digitalizirati, učiti digitalizacije, da bomo lažje, učinkovitije ravnali. Po drugi strani pa si želim predvsem to, da bi zopet lahko se videvali brez te stene v studiu, brez maske na ulici, doma,
in ostali in postali še bolj povezani med sabo v ožjem družinskem krogu, gradili te osebne odnose, ki so zelo pomembni tudi za naše počutje, za naše zdravje. Ne nazadnje pa upam predvsem, da nas leto 21, ko imamo v državi zelo veliko izzivov, o katerih smo danes govorila, najdemo skupni jezik, se povežemo in da bomo mogoče čez eno leto ugotovila, da je korona kriza na nek način pustila tudi to, da smo spoznali, da vsak, če tečemo vsak svojo stran, enostavno ne bomo prišli do skupnega cilja. Kot država imamo zelo veliko izzivov, upam, da bomo čim bolj enotni tekli skupaj, dosegli te cilje in konec koncev izpolnili tisto na nek način poslanstvo, nalogo, ki jo ima vsakdo od nas. Ne glede na to, kaj počnemo, vsi smo z nekim namenom tu, vsi imamo neko odgovornost in želim odgovornega, veliko odgovornega obnašanja, veliko uspehov, zdravja in pa tudi na nek način radosti v življenju, ki je bila letošnjem letu zaradi tega pomankanja stikov precevkarjena. Franc Bogovič, evropski poslanec, hvala lepa za ta zanimiv pogovor, za vse te spodbudna razmišljanja, seveda tudi v mojem imenu in imenu naše televizije, vaš kanal, tudi vam vse dobro in vašim najbližjim in pa srečno. Srečno in veselim se še naprejšnjega odličnega sodelovanja z vašim kanalom. Hvala lepa vam, cenjeni in cenjene, pa hvala, da ste spremljali še en zanimiv evropski pogovor in ja, srečno tudi vam.